če bi komu pasalo, mogoče, da se sezuje, sleče, ali mogoče kaj obleče, ali kakokoli. Zdaj je. Ta ravno razlika med to ležečo pa sedečo meditacijo. Med ležečo meditacijo se ni še nišče razsvetljiv, ker med ležečo meditacijo so ene čisto druge, tudi eni čisto drugi sistemi znotraj nas so aktivni, v organskem telesu. V ležni se takrat, ko vas kaj boli, takrat, ko res rabite delo s telesom, no, na tem nivoju. Ko pa meditiramo na tak način, je pa dobro, da imamo zravnano hrbtenico. Tam mogoče ne križamo nog, razen če boste zaradi tega mogoče malo več uporemi ali pa kakokoli. Bi mogoče se tlja kar navezal na merelo. Razlika med to duhovno meditacijo pa med to neko znanstveno meditacijo. Ni nobene razlike. Razlika je samo v tem, da na kak način nam je stvar predstavljena. In v zadnjih par desetletjih je recimo je pač duhovnost. Smo preko duhovnosti nekako spoznali meditacijo. Ampak čisto tak moj poseben odnos s temi knjigami je sigurno vsi že nekaj vemo, vsi nekaj znamo. Ampak težava je pri tem, ko umiriti misli, pa pridi v ta trenutek, pa se zavedati svojega dihanja, pa prisotnosti. In ne bom več nekaj dolgo odvezal, mogoče, če imate na začetku samo mogoče kako vprašanje, mislim, da ga ni. Lahko imate oči odprte, zaprte, kakokoli. Važno je, da je vam prijetno, da se vi varno počutite. In predlagam, da imate oči zaprte. Če bi mogoče med samo meditacijo pogajalnice pritisnilo, ali bi mogoče kako kašelj, ali pa fajn, ampak ne, da ne bomo moteči za skupino. Individualna meditacija je pač individualna. Pri skupinske meditacije pa se skupaj mogoče so tudi sami možganski valovi, o kateri zelo veliko Joe tudi piše notri. Več kot je glav, v kateri so možgani, in ko možgani več glav, ko v isti frekvenciji nekako vibrira, pa se premika, je občutek veliko močnejši. In ne vam bo to izziv, da pridete en močen občutek tudi sami seboj. Pa ne bom več nič dolgovezal, razen tako, da bomo začeli. In vam predlagam, da se lepo namestite, usedete, zaprete oči in samo za začetek, da se začnete zavedati svojega telesa, fizičnega telesa. Da se začnete zavedati zvokov, ki so zunaj vas. Mogoče dihanje soseda, premikanje soseda. Zunaj nas ni nič več važno, pomembno so zaznave znotri nas. Znotri mene. Predstavljajte si toplo vodo, katere gladina se dviguje v prostoru. Najprej vam seže do stopal in leže. Začutite toploto stopal, potopljenih v vodo. Dovolite vodi, naj se dvigne. Naj preplavi meča, goleni, ter seže vse do kolen. Občutite težo svojih nog, od stopal do meč, pod vodo. Sprostite se, ko voda doseže vaša kolena, in preplavi stegna. Ko doseže stegna, začutite dlani potopljene v to toplo vodo. Občutite, kako toplina zaobjame vaša zapestja,
in podlakti. Zdaj ozavestite sproščujočo vodo, ki obdaja vašo zadnjico, gimlje ter notranjo stran stege. Ko se voda dviga proti pasu, začutite, kako se vanje potopijo vaše podlakti in komolci. Ko se gladina vode dviguje do vašega sončnega pleteža, zaznajte, kako preplavi spodnjo polovico vaših rok. Zdaj zaznajte težo svojega telesa, ki je do reber potopljeno v toplo tekočino, in začutite, kako vam voda preplavlja roke. Vodi zdaj dovolite, naj seže do vaših prsi in lopatic. Ko se gladina vode vzpenja do vašega vratu, ji dovolite, naj preplavi vaša ramena. Od vratu navzdol čutite težo in gostoto svojega telesa, potopljenega v to toplo tekočino. Ko se voda dviguje, začutite, kako preplavlja vratni predel. Zdaj sega vse do brade. Sproščujoči vodi dovolite, naj preplavi vaše ustnice in seže do oboda zatilja. Ko se dviguje proti nosu in ga zajame, se sprostite in pustite, naj vas preplavi. Dovolite ji, naj se dvigne nad oči in začutite, kako je vaše telo od oči navzdol potopljeno v to toplo tekočino. Začutite, kako doseže čelo in se vzpne do vrha glave. Nepotopljeni obod je vse manjši. Dovolite vodi, naj se dvigne nad vašo glavo. In zdaj se predajte tej topli, sproščujoči vodi. Dovolite si občutiti breztežnost telesa, ki ga zaobjema ta voda. Občutite prostornino vode okoli svojega telesa in prostor, v katerem je telo pod vodo. Ozavestite celoten potopljeni prostor. Zaznajte prostor, ki zapolnjuje sobo, polno tople vode. In nekaj trenutkov zgolj občutite, kako vaše telo lebdi v tem prostoru.
Nekajkrat globoko in počasi vdihnite. Globoko in počasi vdihnite ter izdihnite. Vdihujte skozi nos, izdihujte pa skozi usta. Dihanje naj bo dolgo, počasno in enakomerno. Ritmično vdihujte in izdihujte, dokler ne ozavestite sedanjosti. Ko ste v sedanjem trenutku, stopate v svet možnosti. V vas je navzoča mogočna inteligenca, ki vam daje življenje in vas neizmerno ljubi. Ko se vaša volja uskladi z njeno, ko je vaš skladen z njenim, ko je vaša ljubezen do življenja enaka ljubezni te inteligence do vas, se vedno odzove. Preplavi vas in vas obdaja. Zaradi svojega truda ste priča dokazu njenega obstoja v svojem življenju. Ko presežete vpliv svojega okolja, okoliščin v svojem življenju, občutkov, ki si jih je zapomnilo telo, in ko vaše razmišljanje preseže vpliv telesa in časa, takrat se dotaknete božanskega. Vaša usoda je odsev mogočnejšega uma, ki jo tudi soustvarja. Ljubite se dovolj, da to storite. Čas je, da osvobodite telo vpliva uma. Napolnite vrzel med svojim videzom in tem, kar ste v resnici, ter sprostite svojo energijo. Telesu pomagajte, da se bo znebilo znanih čustvenih spor, zaradi katerih ste navezani na vsako stvar, kraj in človeka v svoji preteklosti in sedanjosti. Čas je, da sprostite svojo energijo. Čustvo, ki bi se ga radi znebili, ki bi se ga radi spremenili, znebite se ga, tako na ravni telesa, kot okolja. But
naše poslanstvo v življenju ni biti dober, ustreči Bogu, biti lep, priljubljen ali uspešen. Naše poslanstvo je odstraniti maske in fasade, ki ovirajo pretok te inteligence, ter omogočiti pretakanje tega mogočnega uma skozi nas. Ko se trudimo biti ustvarjalni, se naša moč okrepi. In če poleg tega postavljamo tudi pomembna vprašanja, takšno ravnanje neizogibno oplemeniti našo usodo. Pričakujmo čudeže namesto najhujšega scenarija in živimo, kot da božanska sila deluje nam v prid. Če razmišljamo o neobičajnem, če tuhtamo o svojih dosežkih v luči izkoriščanja te nevidne moči, ter odpremo svoj um, nas takšno ravnanje spodbudi k nadaljnjemu razvijanju jaza. Želimo, da bi bili še bolj prežeti z vplivom mogočnega uma. je čas, da postanete nič. Nihče. In niste pod vplivom prostora in časa. Postanite čista zavest.
Čas je, da postanete zavest v neskončnem polju zmožnosti. Svojo energijo pa usmerite v neznano. In dlje, kot boste vztrajali v neznano, bolj boste privabljali k sebi novo življenje. Preprosto postanite misel v praznini neskončnosti. Svoje pozornosti ne namenjajte ničemu, nikomu. Čas naj ne vpliva na vas. In če v vlogi kvantnega opazovalca ugotovite, da se vaš vrača k znanju, ljudem, stvarem ali krajem v vaši znani resničnosti, k vašem telesu, k vaši identiteti, čustvom, k času, preteklost ali v predvidljivo prihodnost. Preprosto zavestite dejstvo, da opazujete znano. Svojo zavest pa spet predajte praznini, kjer so možnosti. In postanite nihče, nič, nikjer, nikdar. Predajte se nesnovnemu svetu kvantni zmožnosti. Bolj, ko postajate zavest v polju zmožnosti, bolj ustvarjate možnosti in priložnosti v svojem življenju. Ostanite navzoči. Čisto počasi začni zavedati prostora, v katerem sediš, stola, svoje fizične hrbtenice, ki podpira glavo in vrat. Poskušaj se, kot da se zlivaš v svoje živo telo, kot da vse do podplatu, vsak prst posebej začutiš. In po podplati, po notranjosti telesa zopet mimo kolen, medenice, začuti svoje fizično telo. Svojo pozornost postavi na svojo kožo in jo poskuši začutiti celotno, kot celoten organ. Koža je meja med zunanjostjo in notranjostjo. In ko si pripravljena, lahko spremeniš tudi pozicijo telesa, odpreš oči,
Mogoče malo globlje, vdihneš, izdihneš.